terapijo. To pomeni, da boste lažje in hitreje pomagali ponesrečencem, tisti, ki bodo potrebovali vašo pomoč. To je. In lahko že sedaj prenesemo ta aparat tudi na mesto prometne nesreče, tudi v avtomobil, tudi na travnik, tudi v gost, do pacijenta. Upravimo osnovni urgentni pregled z pomočjo ultrazvoka in potem tudi lažje postavimo diagnozo, zakaj nekdo ima nižji krvni tlak, zakaj težko diha, zakaj izgubil zavest in mu tudi potem lažje pomagamo. Če mi poveste, koliko recimo stane takšen ultrazvočni aparat, vem, da ste dobili to okrog 10.000 evrov, ampak verjetno to ni zadostovalo, a ne, da ga boste ja. Približno polovico denarja so zbrali v akciji Manj, svečk, grobov, približno polovico smo pa dobili na razpisu pred ministrstvom za zdravje. Koliko akcij recimo ste imeli v letošnjem letu, koliko posredovanj? Ja, v letošnjem letu je bilo približno okrog 220 intervencij. Takrat, ko se da letet, kar se vremena tiče, tudi po 3-4 na dan, takrat, ko se ne da letet, pač nobene, letno upravimo pa okrog 300 intervencij. Mogoče še beseda ali dve o tej akciji. Slovenci so se izkazali za zelo odprte. Kako se vam zdi, Manj, svečk, za manj grobov? Meni se zdi super. Več, bi rekel, muh na isti mah, ne, lahko na ta način, bi rekel, uredimo. Poleg te ekološke ozaveščenosti na ta način tudi pomagajo ljudje. Tako svojim bližnjim, kot tudi sebi. Ta ideja, ne, da je bolje dati evro za čas življenja tistemu, ki bi rekel, ga takrat potrebuje, namesto tega, da sveča gori nekje po smrti, se mi zdi zelo dobro. Super, najlepša hvala še vaše delo. Uroš Lampič, vodja helikopterske medicinske pomoči. Super, hvala. Odlično.